bounce of the funk. Make it get bunk. Roll on. Bounce of the funk. Make it get bunk. Roll on. Bounce of the funk. Make it get bunk. Roll on. Bounce of the funk. Make it get bunk. Roll on. Brigade sploh še obstajajo, oziroma takšen način študentskega dela, potem pa seveda navdušenje. Ne? Kajti nekako smo turistična občina, ki si želimo vedno znova izboljšati našo infrastrukturo in to je bila idealna priložnost za to. Sami ste se kdaj udeležili kakšne brigade oziroma prostovoljnega dela v vaši mladosti? Ha ha ha.